Na terasi Dolenjskega muzeja so bili gosti etnolog Janez Bogataj, kustosinja Dolenjskega muzeja Ivica Križ, Jože Andrijaš, uspešni gostilničar iz gostilne Lectar iz Radovljice, Stanka Grin, potomka iz nekdanje gostilne Košak in Niko Veselič, priznani poznavalec gostinske stroke. Dolenjska prestolnica se nekdaj lahko pohvalila številnimi gostilnami. Očitno so vse te gostilne dobro živele in so tudi imele odjemalce. Namreč Novo mesto je bilo, bom rekla, urbana sredina, vendar je imela ruralno zaledje. In v Novem mestu so se zgrinjali ob semanjih dneh in obtržnih dneh ljudje iz podeželja in takrat so bile prav vse gostilne polne. V gostilnah se je jedlo, pilo in zabavalo. Trdina je koncem 19. stoletja zapisal, da je bila Kranja pravzaprav tam, kjer je hiša, tam je gostilna. Se pravi, skoraj vsaka hiša je bila gostilna. Podobno je bilo tudi ne samo na glavnem trgu, ampak v tem starem jedru. Tam, ker vedno zasledite nekoga, ki ta je, pa ni muž, da vam pride reč dober dan. Ampak ta gostilna laufa, ta gostilna živi, ta ga se razvija. Jih lahko naštejemo tudi v Novem mestu. Tudi danes je v Novem mestu nekaj dobrih gostiln, pravi Veselič. To pomeni, da se moramo mi ozirati k bogati gostilničarski dediščini, zlasti tisti od 19. stoletja naprej in iz te dediščine graditi našo sodobno pojavnost. Ne? Več podarka pa mora biti na res kakovostnih gostilnah. Vsa gostinska ponudba v določenih krajih, tudi v Novem mestu, bi morala biti organizirana tako, da so na prvem mestu hišne jedi, se pravi tisto, kar je za posamezno gostinsko hišo najbolj referenčno in značilno, potem so to krajevne ali lokalne jedi in potem regionalne jedi. V celotni enačbi pa ne smejo izostati niti lokalni in regionalni dobavitelji hrane, dodaja Bogataj.